V Šentjerneju pa ohranjajo tradicijo starosvetnega obhoda na predvečer svetih treh kraljev, praznika v katoliški cerkvi. Tako so mladi kralji iz Jutrove dežele po četrt stoletja vnovič zapeli z več kot 100 let staro trikraljevsko zvesto. Smo pa pri prepevanju opazili tudi druge kolednike iz Šentjernejske doline. Pisalo se je leto 1999, ko so trije petletni dečki prvič prepevali trikraljevsko pesem. Po 24 letih smo njihovo koledniško skupino spremljali v Dobrevi pri Škocjanu, kjer so potrkali na vrata Halosovih in zapeli. Ena zvezda na nebu, ta je videc svetla, ona nam je oznanila rojstvo Jezusa. V Šentjernejski dolini deluje več trikraljevskih skupin, ki tradicijo prenašajo iz roda v rod. Ena od skupin so kralji iz Jutrove dežele, v kateri prepevajo tri generacije – kralji, mladi kralji in najmlajši kraljički. Spomini na leto 1999 so še živi, je povedal Benjamin Drenik. Takrat smo bili kralji, smo se tudi oblekli, namazali in tako naprej. Zdaj smo pa v malo bolj odraslih uniformah, če lahko rečem. Zame je to en res poseben večer, jaz ga v bistvu vsak let isto preživim. Mislim, da sem samo eno leto v teh 25-ih manjkal, tako da tretji sveti večer za povrstjo. Ali konec božičnega časa. David Bregar prepeva že nekje od četrtega razreda in ima lepe spomine na kolednike. Ja, za nas je bil tudi zmer tako dogodek, zmer, ko so prišli pred hišo za pet, smo slišali, smo pogasnili vse luči in smo šli pred prak poslušati, no, in smo videli, kako lepo zvezda žari tako v temi. Ko smo hodili od hiše do hiše, smo naleteli tudi mogoče na kakšno negativno, ampak ni to nekaj, kar bi nas odvrnilo, je v bistvu bila, kako bi rekel, še ena dodatna motivacija za naprej, za koledovanje, vzpodboda, da smo res prinašali to veselo znanilo. Tokrat ga je vnovič prinesel bratu z družino. Mi smo obiskovali te koledniške skupine, ko so bili tudi koncerti kolednikov, tako da poznamo to že od malih nog. Ja. Jaz sem drugače iz Ljubljane, tako da malo meni to poznam, predvsem kot otroci, no, da smo hodili po določenih hišah pa prepevali. Ja. Koledniki pri hiši zapojejo in na vhodna vrata napišejo začetnice imen treh kraljev, Gašparja, Mihe in Boltežarja, z letnico novega leta. Blagoslov so letos k hišam vnovič prinašali tudi člani starejše koledniške skupine na Gorenji Brezovici pri Šentjerneju. Jaz pojem, odkar sem tukaj v vasi, to je 12-13 let, sicer pa se poje po vasi tukaj že mnogo več let, ker so tukaj tele sopevci, ki so gonilna sela te tradicije v vasi. Krmc pravi, da gredo od hiše do hiše. Ljudje jih namreč pričakujejo in z veseljem sprejmejo.